Dobrodošli nazaj v novicah. Kot obljubljeno sledi novica o otvoritvi prav posebne razstave. V prostorih založbe Nova obzorja imajo nov razstavni prostor, ki so mu nadeli ime Galerija Fortunata Berganta. V galeriji kot prvi razstavlja novinar in publicist Vinko Vasle. Več o prispevku Tatjane Filipič. V Ljubljani je v prostorih novih obzorij nedavno zaživela nova galerija, ki nosi ime po slovenskem baročnem slikarju Fortunatu Bergantu, katerega 300-letnico rojstva obeležujemo prav letos. V galeriji kot prvi svoja dela razstavlja Vinko Vasle, slovenski novinar in publicist, ki mu prav tako ni statuja Platno in Čopič. V okviru založniške hiše Nova obzorja je to šele začetek zgodbe, sicer pa so se za odprtje galerije odločili iz treh razlogov. Prvi je, da damo razstavni prostor mladim in neuveljavljenim umetnikom. Drugi razlog je, da damo razstavni prostor tudi uveljavljenim umetnikom, ki jih pa, bom rekel takole, postmodernistični umetnostni mainstream nekako odriva na stran. Oziroma, kjer merila narekuje leva ideologija. Tretji razlog pa je in najbolj še ključen, da umetnost poskušamo vrniti oziroma da jo vračamo k lepemu in lepoti. Vinko Vasle je kot slikar doslej ustvaril že več kot 250 del v pastelu, akvarelu in akrilu. Porisana platna izžarevajo tako čut za kadre kot filmsko umetnost. Svoje slikarstvo je postavil na temeljih impresionizma, a jih meša z sodobno umetnostjo, filmom in s tem tudi prikazuje zgodbo, ki se še ni zgodila. Kar pomeni, da izstopa iz ujetega trenutka v dogajanje. V Sloveniji oziroma na celem svetu so se galerije precej diferencirale tudi glede na, tako se reče, kulturni marksizem, zaradi tega, ker pač Gramscijevska, bi rekel, kulturna hegemonija je toliko prevladala, da je v bistvu zelo težko določene avtorje sploh dobiti v galerijah ali pa videti v galerijah. Ko dodaja, pa se s takimi galerijami odpirajo prenekatere možnosti. Da recimo določeni ljudje, ki niso iz tega, bi rekel, običajnega umetniškega sveta, tudi pridejo do svojega prostora, v katerem lahko razstavljajo. Umetniška dela, ki jih podpisuje Vasle, bodo na ogled do konca septembra.